Pa sem spet tam, kjer sem običajno na mednarodnih premjerah, ko v roke dobim najboljšo različico avtomobila in potem ne morem zaključiti drugače, kot da je dober. Torej, če vas mika Megane GT, ja, odličen je. Če ga primerjam z običajnim, problem nastane že pri izgledu. Takšen GT je s temi podaljški in v tej modri barvi res strupen. Vsi se obračajo za njim, ker je ravno prav eleganten in agresiven. Polovico cenejši Megane v kakšni sivi barvi kot je tale, niti slučajno ne bo tako zanimiv. In enaka zgodba je znotraj, samo pogledajte te sedeže, zakon so. Dovolj udobni in lepo objamejo hrbet, telo se pravzaprav kar zasidre vanje. Nasploh lahko pohvalim celotno okolje, tile modri vložki in napisi Renault Sport lepo popestrijo notranjost, vse skupaj je pač moderno in pregledno, čeprav se tega zaslona vseeno ne morem povsem navaditi, se mi zdijo določeni meniji prepočasi dostopni, ampak vsaj ne škripa več kot pri Espasu. Je pa res, da običajni Megane tudi znotraj ne bo tako razkošen. Je pa enako prostoren, tukaj seveda razlik ni in lahko povem, da je prtljažnik 434 ml praktično največji v segmentu, samo Honda Civic ima še bolj prostornega. Tudi prostora na zadnji klopi je dovolj in tukaj lahko pohvalim še priročna sidrišča Isofix. Družinska uporabnost torej ne trpi. Je pa hecno, kje nekateri proizvajalci vrčujejo. Tukaj le je plastika trda, spredaj na enakem mestu pa lepo mehka. In Megane ni edini takšen. Ja, že v vodu sem povedal, da je Megane GT krasen in ga le vzemite, če vas mika. Motor sicer ne oddaja posebej zanimivega zvoka, je pa zelo lepo prožen, ves čas pridno vleče in porabi med 8 in 9 litrov. Lahko tudi manj, če ga boste bolj poredko izkoriščali. Podvozje je tudi krasen kompromis, čvrsto in obenem, ne pretrdo, zato GT sploh ni naporen. Glede na to, da je hiter skoraj kot Golf GTI, je pa vsem krotek. Za moj okus je edino občutek na volanu malo preveč umeten, krmilni sistem pa prelahak. Hotel bi več teže. Program RS poskrbi, da se v trenutku vsi elementi prestavijo na padalni način, z njimi tudi sistem 4Control, ki se odziva bolj močno. Kar treba se je navaditi, ker imaš ves čas občutek, da zadek drsi, ampak ko to enkrat osvojiš, opaziš, da se GT ceste drži kot klop. Sam sicer pogrešam še ročni menjalnik, je pa tudi ta robotizirani EDC zelo dober, bistveno boljši od menjalnika v Clio RS. Vseeno pa upam, da bo v Megane RS na voljo tudi ročni menjalnik. Tukaj pač ni. Vseeno je GT na cesti zelo prepričljiv, ker ni naporen in je vedno lahko zelo hiter. Običajni Megane pač nikjer ne bo tako zelo izstopal, zato je tudi malo manj kot 27 tisoč evrov, kar zajetna cena, če na tole pač gledate kot na običajni Megane. Če pa je tole v vaših očeh trenutno najboljši Megane in dejansko konkurent kakšnemu Golfu GTI ali pa še bolje Peugeotu 308 GT, je zgodba povsem drugačna. In za ta znesek je Megane GT zelo, zelo fin stroj. Se vem, prav namenoma so mi pri Renaultu dali najboljšo različico, da bo ja dobila dobro ceno. In jo bo.